Dobrodošla v podkastu Vse je v redu. To je podcast, kjer bomo skupaj iskali navdih, notranji mir, premagovali strahove in gradili zaupanje vase, v druge in v življenje. Vodim ga Vida Igličar, grafična oblikovalka in ilustratorka, zagnana iskalka smisla in notranjega miru. Skozi izzive, ki mi jih življenje prinese na pot, aktivno in kreativno iščem pot naprej. Ob izidu knjige, ki ima prav tako naslov Vse je v redu, sem želela ustvariti še ta navdihujoč in podporni prostor, podcast, kjer upam, da bom skozi razkrivanje svoje ranljivosti in svojih preizkušenj pripomogla k zmanjševanju stigme na področju duševnega zdravja. Predvsem si želim, da ti dam vedeti, da v stiski nisi sam oziroma sama. Vedno bom hvaležna za tvoj čas in za poslušanje. Če bi z menoj želel oziroma želela podeliti, kakšna se ti zdi vsebina, če se v njej najdeš ali te ta nagovori, če imaš kakršnokoli vprašanje, mi lahko pišeš na Instagramu, kjer me najdeš pod imenom Vida Igličar. Vesela bom tudi, če moje ustvarjanje podpreš tako, da se na podcast naročiš ali pa ga podeliš s svojimi bližnjimi. Preden začnem, naj poudarim, da nisem zdravnica, ne psihiatrinja ali psihoterapevtka. Tematike duševnega zdravja razkrivam skozi oseben pogled in lastne izkušnje. Verjamem, da je moja največja kvalifikacija predanost. Predanost delu na sebi, iskanju smisla in boljšega življenja ter pripravljenost na pogovore o občutljivih temah. Če se kadarkoli znajdeš v hudi stiski, se obrni na strokovno pomoč ali pokliči na eno od številk za pomoč v duševni stiski. Dobrodošla v pogovorni epizodi, v kateri gostim Ano Šantal Andersen. Ana je fotografinja, ki tako skozi delo za naročnike kot dokumentiranje osebnega življenja izraža ljubezen do svetlobe in počasnega življenja, v katerem zna najti lepoto v tudi najbolj vsakdanjih trenutkih. Z Ano spregovoriva o njeni kreativni poti, o selitvah v Avstrijo, Nemčijo, na Dansko in njen trenutni dom Grčijo. Ana podeli težko obdobje v najstniških letih, ko je bila zaradi depresije hospitalizirana, podeli tudi svoje srečanje z izgorelostjo in strahovi, spregovoriva o nastopu materinstva, o postavljanju meja, primerjanju z drugimi in kako se skozi čas spreminja definicija uspeha. Eden izmed pridevnikov, ki bi jih jaz nadela Ani, je tankočutnost. Menim, da jo prav to dela unikatno, iskreno, dovzetno za intenzivna doživljanja in lovljenja vsega lepega. Srčno upam, da ti bo pogovor v navdih, da se ti ob njem za trenutek ustavi čas in te povabi, da se ozreš tako vase, kot vse lepo, kar te obdaja. Jaz bom najprej začela s tem, Ana, da sem ful hvaležna, da si vzela čas. Res mi je, ful se veselim, da se bomo še na tak način pogovarjali. Se mi zdi, da je malo drugače, ko snemaš. In to, da snemaš, je malo drugače, in to, da pogovor pač malo drugače steče, postavljaš vsa vprašanja in se veselim, kjer vse tematike bo odprle. Tako da res hvala. Ja, hvala enako, Vida. Jaz bi rekla na tem mestu, da si ti zame že stara prijateljica. Mislim, da se poznamo že skoraj 10 let. In mislim, da smo se sicer na razmek kar dosti let vedno znova kje srečali in se mi zdi, da imamo dosti podobnih tem in tudi zdaj, ko sem brala tvojo knjigo, jaz sem ugotovila, da v bistvu so bile neke stvari, ki so se nam mogoče kar paralelno dogajale, o katerih mogoče tudi sploh nismo govorili, pa nisem vedela, tega se mi zdi ful fajn, da so zdaj skupaj tukaj. Daj mi za začetek povej malo o sebi, za nekoga, ki te recimo ne pozna, ali pa tudi meni je vedno zanimivo od ljudi, ki jih poznam, slišati, kako bi se sami predstavili, kaj bi o sebi povedali. Jaz sem Ana, po poklicu sem fotografinja in sicer sem trenutno osredotočena predvsem na arhitekturo, interier in vse, kar se je povezano z potovanji. Sicer pa sem tudi mama, prijateljica, pa mislim, da oseba, ki se je precej dosti selila v življenju. In sem iz Slovenije sicer in sem šla pri 15 letih v Avstrijo
potem v Nemčijo, na Dansko in zdaj smo pristali v Atenah, ja, kjer smo že 2 leti in se imamo precej fajn. Ja, kar pa me sicer veseli, je vsekakor svetloba, družina, druženje z ljudmi, hrana, otoki, potovanja in opazovanje vsakdana. Lepo si se opisala. Sploh jaz zelo rada spremljam vse, kar objavljaš, fotke, in se mi zdi ta svetloba in neke malenkosti vsak danu, se mi zdi, da jih znaš ti tako skozi fotografijo res, res lepo ujeti. In sploh malo, ko te poznam, ko vem, da tako te jaz vidim, da tudi živiš te malenkosti vsak dan, da si jih znaš narediti take lepe in posebne, čeprav bi mogoče nekdo rekel, da so pač res vsakdanje. Ja, hvala, Vida. A mi poveš malo o tej tvoji poti do fotografinje, kako je to potekalo? Ja, torej čisto na začetku. Jaz mislim, da sem že zelo zgodaj odkrila to ljubezen do fotografije. Mislim, da nekje v zgodnjih najstniških letih, ko mi je oče dal analogni Olympus fotoaparat in sem potem fotografirala sošolce na izletih in jim dala te sprintane slike. In je enkrat mama, najboljša prijateljica, rekla, da bi lahko bila fotografinja. In se mi je zdelo to ful fajn, hkrati pa se mi v otroštvu ni nikoli zdelo, da bi lahko delala celo življenje isto stvar, oziroma pač, ne vem, hodila v službo pa delala tam vsak dan isto. Pri svojih 14 letih sem se vpisala na fotografijo na srednji poklicni šoli v Gradcu v Avstriji in tam sem tekom šole opravljala različne prakse. Ja, in po koncu šole sem se preselila v Berlin in takrat je bil to zame tak nov začetek, ker sem v bistvu po eni strani iskala službo, ja, ki pokrije stroške, po drugi strani pa sem morala razmišljati, če bi lahko delala karkoli, za koga bi si želela delati. In sem napisala tak en mail urednici revije Igman takrat, kar je bila takrat zame sanjska služba, in potem smo se že kar kmalu srečali in ujeli in potem sem tam tudi začela delati. Se pravi, to je bilo že prav po koncu srednje šole? Ja. In takrat, mislim, da bom prišla na to temo še enkrat, ampak takrat je bil to zame res tak nov začetek. In v bistvu sem imela takrat tudi druge opcije odprte v glavi. Sem razmišljala o nadaljnjem študiju, ali fotografije, ali pa mislim, da mogoče celo, ne vem, kaj je bila druga opcija. Pač nekaj v smislu oblikovanja, mogoče interior tudi. Ampak potem mi je bilo v bistvu ful fajn že takrat delati in v tem času smo se nekako dogovorili, da bom tam ostala in sem fotografirala predvsem umetnike v njihovih studijih in hišah in mislim, da mi je to še zdaj ena izmed najljubših tematik. Smo pa imeli takrat v studiu še agencijo, kjer smo pač delali bolj komercialne projekte. Tako da sem poleg službe začela delati še to. In potem se je to razvilo do tega, da so me nekatere stranke že direkt kontaktirale. In potem mislim, da že pri kakih 23 letih, da mi je bilo to ful preveč in mislim, da sem takrat prvič ogledala zgodnje znake izgorelosti. In ja, potem kar kmalu ugotovila, da je to pač enostavno preveč in da čeprav si nisem želela na samostojno pot, da je to v bistvu zame edina smiselna pot. Ja, in takrat sem začela, torej pustila službo in začela delati samo samostojno in od takrat to tudi počnem. Ja, zdaj jaz približno vem, kaj zdaj delaš oziroma kakšne projekte delaš. Zdaj me je presenetilo to, da midva sva se sigurno poznala že takrat, ko si ti delala pol to v Berlinu, a ne? In meni se že takrat zdaj ful so mi bili lepi vsi ti tvoji projekti. Kako se pa pol, kako je šla ta pot, da si ti, jaz bi zate rekla, da imaš kar dost izdelan stil, oziroma ja, da se zdaj res specifično osredotočaš na interjer, a ne? A se ti zdi, da je bilo to zaradi tega, ker si imela tak portfolio, pa so te potem tudi taki naročniki kontaktirali,
Ali si ti zavestno izbirala take projekte in druge recimo zavračala? Ne, mislim, to vsekakor ni bilo zavestno in jaz tudi ne bi rekla, da se meni osebno zdi, da imam jaz izdelan stil v nekem določenem trenutku. Prvo se mi zdi, da če imaš ti portfolio, na katerem delaš 5 let, 2 leti, ne vem, 10 let, da takrat vidiš to neko rdečo linijo. Mislim pa, da ko si ti v trenutku, da tega definitivno ne vidiš. In meni se še zdaj ne zdi, da ja, je to moj stil, ki ga hočem delati do konca življenja. Sicer pa ena hecna zgodba na temo hotelov. Mi z družino nismo potovali in mene so hoteli vedno zelo zanimali. In se spomnim, da sem iz teh avstrijskih supermarketov kot otrok, oni so imeli take kataloge, kjer si lahko pač videl različne hotele in tam pokiral svoje počitnice in mene to ful zanimalo. In mislim, da sem imela toliko sanje pri mojih 10 letih iti v hotel in idealna opcija bi bila iti na Santorini. In ja, ampak mislim, da je bila pač to res taka čist podzavestna stvar potem. V resnici pa se je na koncu to za hoteli zgodilo tako, da sem še v času, ko sem delala pri reviji, za njih tudi dosti potovala, torej če so nas povabili na kakšno odprtje hotelov ali pa ne vem, za različne zgodbe. In sem tam najprej za njih, torej fotografirala hotele, potem pa na neki točki so te znamke oziroma naročniki pristopili direktno do mene in ja, in takrat mislim, da sem bolj zavedno šla v smer interjerjev. Sicer pa bi tudi rada povedala še to, da zame je bil res velik faktor vedno to, da se mora biti finančno samostojna, kar pomeni, da ja, da sem v bistvu delala na tisti točki pač karkoli je pokrilo stroške. In da sploh na začetku ja, za me ni bila opcija, da rečem ne skoraj čemurkoli. Zdaj tekom let se na srečo to malo spremenilo, ampak to je vseeno zdaj več kot 10 let nazaj. Kako ti je bil pa ta premik iz službe na samostojno pot? Hkrati se mi zdi, da v bistvu precej naraven, pač zaradi tega, ker mislim, da me to potisnilo v nek tak kot, kjer sem vedela, ok, tam ne morem ostati, ker sem zdaj in da je bila to takrat neka realna opcija iti. Ja, iti na samostojno pot. Sicer pa pri nas, mi smo dokaj kreativna družina in smo tudi vsi samostojni in meni se ravno zaradi tega zdelo, ok, jaz nočem biti samostojna in nočem imeti te finančne negotovosti in nočem biti nesigurna, če imam sploh zavarovanje v nekem trenutku ali ne. In mi je bil to tak velik strah, da, ja, da si v bistvu nisem želela samostojne poti, ampak konec koncev pa se mi zdi, da je to edino, kar ja, kar zares poznam in ja, da mi na nek način tudi ful paše živeti na tak način. A pa bi rekla, da si imela več da imaš več kreativne svobode zdaj v primerjavi prej, ko si delala v službi? Ker to se mi zdi vedno zanimivo. Po eni strani se mi zdi, da imaš lahko veliko kreativne svobode in v službi in na svojem, da je mogoče bolj odvisen pol od projekta do projekta, ampak me zanima, kakšna je tvoja izkušnja. Ja, se vsekakor strinjam, da je zelo odvisno od tega, kak projekt je oziroma kak služba. Jaz sem imela v službi zelo dosti svobode in mislim, da če bi mi ta svoboda na nek način tudi dobro dela takrat, da bi mogoče tam tudi ostala, ampak jaz mislim, da vseeno, da mi ful pomaga imeti nek konstrukt okoli tega in da zdaj, da imam neko mešanico projektov. Torej bi rekla, da imam projekte, ki so zelo prosti. Imam pa projekte, kjer pač sem fotografinja, pridem tja, naredim to, kar stranka hoče in je zelo dosti nekih smernic, ki jim pač slediš. Sej mislim, da se bova na to temo tvojega dela vseeno še vrnili, ampak bi zdaj se šla še malo dotakniti te druge teme, duševnega zdravja. Najprej vedno vprašam, kako se tebi zdi, da sta povezani te dve temi, duševno zdravje pa kreativnost? A se ti zdi, da če si mentalno ok, da delaš boljš ali obraten?
Definitivno. Pač meni se zdi, da je to hkrati nek pokazatelj tega, kako se v tistem trenutku počutiš, ampak zame je kreativnost tudi neko orodje predelovanja in opazovanja. In jaz mislim, da sem si na tak način v bistvu zgradila nek tak svet, v katerem zdaj živim, tudi vizualno. Ja, ker mene ustvarjanje na začetku, torej v nekih srednjih, poznih najstniških letih, me je privedlo do tega, da sem takrat na Flickrju, ki ne vem, če še to kdo pozna dan danes, ampak to je bila tako res lepa fotografska skupnost takrat. In za mene je bil to nek tak svet, v katerega sem lahko dostopala iz svojega takratnega okolja, kjer mislim, da nisem mogoče več našla isto mislečih ali pa podobno mislečih. In da tam pa je bilo res dosti kreativnih ljudi iz celega sveta in da smo vsi tudi delali neke svoje projekte in takrat se mi zdi, da je bil internet čisto nekaj drugega, kot je danes, ker si res vzel čas, pogledal vsako sliko na velikem zaslonu, napisal komentarje, napisal sporočilo. In da so delali to tudi drugi, torej je bilo ful bolj vzajemno, kot je pač dan danes, ko nekaj objaviš, na čemer si mogoče delal kar dosti časa in to nekdo potem pogleda za 5 sekund in ti mogoče pošle kak srček. In zame je bil tak nek ključni projekt takrat, projekt 365. In to je bil projekt, v katerem si vsak dan v letu naredil eno fotografijo. To je lahko bilo karkoli. Takrat je bilo dosti popularno delati neke konceptualne slike in se potem fotografirati sredi gozda ali pa s Photoshopa čisto nekaj drugega. In potem so ti ljudje napisali, wow, ta list res lepo izstopa iz tega drevesa in to označili na sliki. Pač se mi zdi, da je bilo to tega opazovanja nekih detajlov, ko sploh ne vem, kam je dan danes šlo. Ja, ampak mislim, da je mene to takrat res vodilo do nekega razvoja lastnega opazovanja in tega iskanja lepote in mi tudi na dolgi rok nekako uspelo spoznati ljubezen do življenja. To se zdaj prav malo poetično sliši. Zdaj sem šla pomislila, da včasih tako vprašam, kakšna je tvoja ta karierna pot. In meni se zdi, da v bistvu ima vsak podobno pot duševnega zdravja za sabo. Pač neke korake, neke mejnike, izkušnje, ki so prišle in tiste so mu prinesle nova spoznanja in pol zaradi tistih spoznanj neki naprej in tako. Kakšna je bila tvoja pot duševnega zdravja? Kakšni so bili neki izzivi, s katerimi si se ti srečala, pa da si jih pripravljena podeliti? Ja, mislim, da se zame ta pot začela že zelo zgodaj. In sicer jaz se spomnim te res globoke žalosti in občutljivosti že v zgodnjem otroštvu. In potem tudi tega občutka globoke sramote, ki se mi zdi, da se intenzivno spomnim tudi okoli tega obdobja, ko so se moji starši ločili. To je bilo pri mojih 9 letih in takrat res še ni bilo pogosto, da bi se starši ločevali na podeželju v predmestju Maribora in se mi zdi, da takrat sem res prvič zaznala to neko nepripadnost oziroma drugačnost od skupine. In mislim, da se je to razvilo v depresijo v najstniških letih, ki pa ni bila nikoli pravilno tretirana. Jaz se ful spomnim tega spraševanja, zakaj sem na svetu in zakaj so me moji starši sploh hoteli imeti. Da si se ti tega sprašvala ali da so te to drugi sprašvali? Ne, to sem se sama. Okay. Ja, in mislim, da se je to nekako res nabralo in potem, in se spomnim, da sem v bistvu vedno hrepenela nekako potem, da bi po obisku psihiatra, kar se sliši čudno reči na tej točki, ampak potem pa se je to zgodilo pri mojih 19 letih, ko me je osebni zdravnik napotil direktno na psihiatrično kliniko, kjer sem potem tudi preživela 2-3 tedne. In mislim, da me to na nek način
odprlo oči, ker sem videla, da to razmišljanje, da veš, da je moj zadnji izhod vedno to, da pač jaz grem k psihiatru in potem bo mojih težav konec, da to sploh ne pomeni to in da so tam, veš, ljudje, ki so ljudje, in ja, in da konec koncev, če se ne odločimo aktivno, da bomo hodili domov, ne bomo šli. Ja, je pa bila to takrat dost travmatična preizkušnja, tudi ker so bila ravno ta prehodna leta, ko nisi več spadal na otroško psihiatrijo, ampak na odraslo. In potem sem na neki točki šla domov, naredila maturo, potem pa ja, sem se v bistvu še isto leto preselila v Berlin in mislim, da je ja, da je bila to taka neka nova začetna točka, kjer sem potem aktivno iskala smisel v drugih stvarih, ki je bila predvsem kreativnost. Ja, tudi nekaj to, kako si želim preživeti preostanek svojega življenja, kaj si želim delati, s kom si želim družiti. Mislim, da tudi prvi čas v življenju, ko sem si lahko aktivno sama izbrala svojo družbo. Kako pa je bilo to, kako je šlo to obdobje odločitve do tega, da si šla na psihiatrično in kaj se je tam vmes dogajalo in ako si šla ti na psihiatrično, a je bilo tebi to ok, a si od tega razmišljala, ker malo me je spomnila na takrat, ko sem bila stara 16 let, ko mi je psihiatrinja svetovala zdravljenje z antidepresivi in ko gledam nazaj, sem za to hvaležna, ker se mi zdi, da so mi pomagali, ampak če se pa dam prav v tisti trenutek, pa sploh ne vem, če sem toliko razmišljala o tem, kaj to pomeni, kaj mi bo to prineslo, a je to dobro zame ali ne. Pač nekdo, ki sem ga spoštovala, mi je nekaj svetoval in sem to upoštevala. Kakšna je bila tvoja izkušnja z bolnico? A ti je bilo ok, da si bila tam? A ti je pomagalo? Ja, v bistvu mi je bilo ok, ker mislim, da sem se jaz v tistem trenutku tako zavedala, da ne bom preživela, če bom, veš, v svetu v tistem trenutku. In si tudi nisem želela v bistvu, ne vem, biti v svojem vsakdanjem okolju, če se to zdaj sliši smiselno. S tem, da ja, mislim, ne vem točno, kaj se je takrat vse moralo zgoditi, da je pripeljalo te točke, vsekakor je bila neka dost nezdrava zveza, dost te neke nesigurnosti. Jaz res nisem rada hodila v šolo, to bi še rada povedala. Ja, in da so bili to neki taki napadi tesnobe, kjer pač več nisem mogla več iti skozi dan, in sem pač sedela tam sredi razreda na tleh in sem jokala ure in ure. In ja, mislim, da pač je bilo vsem jasno, da to ne bo šlo tako naprej. In jaz mislim, da mi je bilo na nek način skoraj olajšanje potem biti v nekem okolju, kjer sem vedela, ok, tu zdaj so neki strokovnjaki, za katere zdaj to ni neka izjema ali pa nek bav, ker to je vseeno bilo 15 let nazaj in mislim, da takrat je bilo to duševno zdravje še tak tabu in da jaz takrat nisem poznala nikogar iz svojega domačega okolja, ki bi hodila na terapijo ali pa se o tem nekako pogovarjal. Tako da to so bile bolj neke stvari, ki sem jih sicer videla iz svoje družine in iz interneta. Ne vem, tako da mi je bilo na nek način takrat se mi zdelo, ja, ok, da sem tam, ampak da to ni prostor, kjer si želim preživeti preostanek življenja. Kako je izgledal nek dan, ko ste bili tam? A je bilo veliko nekih srečanj z terapevti ali ste delali kje v skupinah? Kako ti je bilo pa to, da si bila na odraslem oddelku, predvidevam, da pol tudi starejšimi z raznimi težavami? Če sem čisto odkrita, mislim, da sem res dosti stvari iz tega obdobja zbrisala iz spomina. Jaz se spomnim, da sem res dosti ležala v postelji in tam brala knjige, da sem šla včasih ven. Seveda, to je bilo po zimi, vse je bilo sivo, megleno. Ja, mislim, da je bila to vsekakor neka zanimiva izkušnja biti s starejšimi. Ker mislim, da mi je to dalo, ne vem, nekako misliti, veš, da mogoče ti problemi, ki jih imam zdaj jaz, da niso
Ja, pač da bi lahko bilo dosti huje, ker zdaj ne vem, če to ok mišljenje ali ne, ampak pač meni se je zdelo tako. Sicer pa mislim, da večina dneva, da je tudi potekala dosti mirno in da tudi ni bilo več, ne vem, ti nisi imel 12 ur na dan pogovorov s psihiatrom, ali pa ampak mogoče sem ene parkrat na teden. Ja, ne vem, sicer pa mislim, da se je dosti dalo na to neko rutino. Ja, kaj več pa se tudi žal ne spomnim. Jaz se drugače tudi tistega obdobja, sploh takrat, ko sem imela antidepresive, se zelo slabo spomnim, sploh svojega doživljanja. Vem, v katerem obdobju sem bila, kako naj bi, ker sem hodila v srednjo šolo, tudi kako je CCA zgledal moj urnik. Ampak ja, se mi zdi, čustev pa ne vem, tudi nisem toliko stvari intenzivno pol zaradi antidepresivov doživljala, ampak se pač res dosti slabo spomnim tistega obdobja. Ja, A pa se ti je zdelo, da je šla pol ta zgodba z depresijo ali pa tesnobo potem na boljš, ali si še imela kdaj tako težko obdobje? jaz bi rekla, da je bilo to vsekakor neko dno, ki ga potem do iste mere nisem več dosegla. Mislim, da je tudi to ravno, da sem videla tudi, da si ga ne želim več doseči in mislim, da sem dosti bolj začela aktivno prevzemati nekako odgovornost za svoje življenje in paziti na to, da ne grem še enkrat tja. Vsekakor pa to ni neka stvar, ki se jo ozdravi ali pa razreši do konca življenja. In ja, je vsekakor ponavljajoča stvar, zame je vsekakor tudi delo nek izhod iz tega in se mi zdi, da ja, da pa to žal pripelje do tega, ko so kakšne ovire na poti in potem ugotovim, zdaj se bo pa mogoče spet se sesulo. In zame je bila neka taka točka ravno letos in sem tudi razmišljala v bistvu, ko smo se najprej pogovarjali o snemanju tega podcasta, če je prav, da sem jaz oseba zdaj, ki na tem podcastu v tem trenutku govori o duševnem zdravju, če pa sem jaz ravno na točki, ko neke stvari mogoče nimam razrešenih ali pa nimam postavljenih tako, kot bi si želela, pa tudi ni to točka, kjer sem v karieri na poti oziroma na točki kariere, ki bi rekla, ok, pač res štimam se, tako kot je zdaj. Ja, ampak da se mi pa zdi to pomembno omeniti, da smo vsi v nekem takem procesu in da tudi, ja, da temu mogoče nikoli ne bo konca in da se mi zdi, da ravno zaradi tega pomembno tudi zdaj o tem govoriti. In jaz mislim, da če bi meni 10-15 let nazaj nekdo rekel, da bom zdaj, kjer sem, da bi me bilo to res ful olajšanje slišati. Ja. Ja, jaz bi rekla, da se včasih da se po eni strani sliši to depresivno, da se to ne bo končalo, ne. Ja. Jaz se spomnim, ko je šla ven knjiga 100 dni, pa potem Vse je v redu in sta pač podobnega formata, ker tudi na nek način sta malo nadaljevanje, čeprav sta malo drugačni in vem, da je nekdo enkrat komentiral, a to nastaja zdaj serija in takrat sem pomislila, ne, please, konc teh izzivov. Ampak Ja. seveda pridejo novi, jaz tudi recimo po tistem dnu tam v srednji šoli ali pa na faksu, se mi zdi, kakor da zelo delim to mnenje, ki si rekla, kakor da ko prideš na tako dno, jaz nisem več nikoli izkusila toliko temnih dni in tudi zato, ker se naučila sem se nekih stvari, ki so pomembne, kako vanje vlagati in zdaj vem, da skrbeti za duševno zdravje pač je pomembno. In jaz bi rekla, da to, kar si rekla, če je smiselno deliti svojo zgodbo zdaj, ker mogoče nisi čisto ok, meni se zdi to mogoče še bolj pomembno in še bolj navdihujoče. Je pa res, da če sklepam po sebi, meni je bilo včasih pač enostavno lažje govoriti za nazaj, kakor v tistem trenutku, ko so se neke stvari dogajale, ki so mi bile težke, pa jih mogoče nisem še znala sploh razumeti ali pa umestiti, kaj pomenijo, ker se mi zdi pri duševnem zdravju, vsaj meni je velikokrat lažje gledati za nazaj, ker ti je jasno, pol kakšne lekcije si odnesel, kaj je že dobrega iz tega, ne? Kot pa v tisti eni točki, ko ne veš še, kaj se bo iz tega razpletal. Čeprav se mi zdi, več kot imaš teh izkušenj, bolj se zavedaš, je pot ven iz tega in siguren je nek silver lining in spet pot navzgor. Me pa zanima, kako bi pol opisala
svoje počutje zdaj, ali pa to, kar si rekla, da glede duševnega zdravja zdaj mogoče nisi tako ok. Kaj to zate pomeni? Mislim, da zame, da se je letos spet zgodila taka točka izgorelosti, sicer že par mesecev nazaj, ampak mislim, da je to trajalo par mesecev, da sem v bistvu sploh spregledala, kaj se je zgodilo. Mislim, da to, kar je pri meni privedlo do izgorelosti oziroma čemu je sledilo, je bila neka intenzivna sezona dela, ker se moje delo večinoma dogaja samo spomladi in poleti in tudi nek velik pritisk in velika pričakovanja glede sezone, ker moraš praktično vse narediti in tudi vse zaslužiti v polovici leta. In to pomeni dosti zaporednih projektov, dosti neprestanih potovanj, kjer je mogoče vmes en dan ali pa dva maksimalno in v mojem primeru ves ta čas hočem preživeti za družino in to pomeni tudi zelo malo počitka. In samo za kontekst dela, pri tej hotelski fotografiji je najbolj pomemben ta fotoshooting, ki se zgodi potem, ko je projekt končan, torej zgrajen. In to je običajno zelo kratko obdobje, ki traja samo nekaj dni ali pa mogoče maksimalno en teden. Fotografirati se pa mora vse, kar ta hotel ponuja. V praksi pa se velikokrat zgodi to, da ta projekt še ni končan, rok odprtja in shootinga pa se iz komercialnih razlogov ne prestavi. In to pomeni zelo dosti improvizacije, ker mora končni izdelek vseeno izgledati, kot da je vse gotovo. In ja, to se je zgodilo letos pomladi. In potem sem na tem specifičnem shootingu pri sebi začela opažati neke telesne simptome, pač najprej nespečnost, kljub temu, da so v bistvu ti delovni dnevi trajali do 10 zvečer, so začeli ob 7 zjutraj, ampak ker nisem mogla spati in potem sem se začela zbujati sredi noči z zelo močnim bitjem srca. Potem je temu sledil izpad las, izguba teže, ta občutek, da nisem v stiku s seboj, pretirana občutljivost, tesnoba in depresivno počutje in pa nek strah oziroma panika pred potovanji, kjer se mi je začelo dogajati, da sploh v tem dnevu pred potovanjem, torej tekom pakiranja, da se me kar, kot da se mi dan naenkrat ustavil in ker nisem več mogla vedeti, kaj moram narediti oziroma ja, kako naprej z dnevom in zatem, kaj delam. Še ena posledica izgorelosti pa se mi delo to zaznavanje dvoma vase in v delo. Torej vase v smislu, če imam v bistvu dovolj visoke kvalifikacije in tudi sploh osebno za to, kar delam. Dvomi v delo pa tudi v smislu, če je narava mojega dela dobra za planet in kdo od tega truda profitira in kakšne so relacije med tem, koliko truda vlagam in kdo na koncu od tega profitira in kako to vpliva na to, kar se bo gradilo v prihodnosti in kako se bo potovalo in kako bo to posledično tudi vplivalo na svet. In meni se zdi, da ravno to, ko enkrat padeš iz tega hrčkovega kolesa kapitalizma, da se res težko vrniti in mislim, da sploh v tem času dan danes name ful, mislim, da se me res dotakne to, kakšno je stanje sveta in veš, se mi zdi, da tekom mojega življenja še nikoli ni bilo tako hudo, ampak hkrati, se mi zdi ravno zaradi tega še težje dati nek smisel in energijo, ravno tej vrsti dela. In da mislim, da je to prineslo na površje zelo dosti stvari, ki sem jih v zadnjih 10 letih prikrivala oziroma pač seveda poslevala z delom in z materinstvom in z vsemi stvarmi, ki se dogajajo. Na tej točki je zame to res drugačna izkušnja, ker se mi zdi, da jaz pri svojih 19 letih, da sem toliko časa razmišljati o sebi in da zdaj je to čisto drugačna zgodba. Mislim, da je ta trenutek ravno zaradi tega v bistvu nekako še skoraj mimo mene in sploh nisem vedela, kaj se je zares zgodilo. Dokler nisem začela spet
prihajajo neke misli nazaj in ja, tudi dosti nekih simptomov, ki se mi zdi, da jih zadnja leta nisem tako intenzivno doživljala. In tudi poskus vrnitve v terapijo, ki pa žal zame tokrat ni bil uspešen in se mi zdi še ena taka stvar. Ja, ki se mi je zdi pomembno omeniti, ker se mi zdi, da veš, da ni terapija vedno ta stvar, ko pač ti lahko greš tja in je to prava oseba zate in veš, dobiš to, na kar si mogoče upal, ampak da se gre pač tudi ful dosti o tem, koliko imaš ti v bistvu energije v tistem trenutku vložiti, pa če ta oseba, oziroma če si ti za to drugo osebo sploh kompatibilen in veš, kdaj ugotoviš, če mogoče nisi in na kak način priti potem ven iz tega in ugotoviti, je to mogoče sem v moji glavi in je to moj problem, ali mogoče pač je možno, da veš, ne moremo vsi sodelovati z vsemi in da se tudi mogoče sploh nekako ne razumemo med sabo. Ko si omenila, da si zdaj po dolgem času zaznala spet neke simptome, kakšni so te simptomi pri tebi? Pač vsekakor ful dost neke napetosti, splošne tesnobe. Jaz mislim, da pri sebi tudi konstantno ugotavljam, da ne diham. Ja, pa tudi mislim, da ta razvoj nekih zelo intenzivnih strahov. A so to strahovi pred konkretnimi stvarmi, ali ne vem, če primerjam s sabo, strah pred zaprtimi prostori, ali so to strahovi pred nekimi potencialnimi situacijami? Meni je bilo recimo v nekem obdobju ful neprijetno iti v situacije, kjer sem imela občutek, da nimam nadzora. Se pravi, skoraj povsod, zdaj pa samo odvisen, kako sem si jaz to interpretirala. Ne? Recimo, ne vem, iti v hribe se mi je zdelo v nekem obdobju zelo velika izguba nadzora, če nisem poti poznala. Če bi šla po neki poti, ki je ustaljena, ok, po novi poti mi je bilo pa izguba kontrole. Ja, mislim, so nekateri strahovi bolj določeni kot drugi. Moj ful velik strah je strah pred vlomom v stanovanje, oziroma neka izguba stvari, pa naj se gre to zdaj za izgubo podatkov, fotografij, česarkoli, pač tudi sem ta občutek, veš, da je bil nekdo drug v tvojem osebnem prostoru. A pa se ti je kdaj to zgodilo? Ne, ampak pač mislim, da neposredno meni se je zgodilo v stavbi, kjer živimo, se je zgodilo. Pač dosti blizu, ampak ne tukaj recimo, ampak pač to včasih vodilo tudi do tega, veš, da mi je bilo toliko neprijetno razmišljati o tem, kaj se bo zgodilo, če grem iz hiše, da nisem mogla iti. Aha. V smislu, da če grem iz hiše, lahko nekdo pride in ulom, oziroma pride pobrat neke stvari. Ja, kar se mi zdi pa, če tako pa misliš, dosti nelogičen strah, ker če sem jaz v hiši, me lahko pride še ubit. Ampak jaz to čisto razumem. Pač nek scenarij, ki ga imaš v glavi, na katerega si ti vezan in pač nek specifičen razplet dogodkov je tebi najhujši. Ja, pač nekaj takega. Sicer pa mislim, da definitivno so bili še neki drugi strahovi, ki pa se jih zdaj v bistvu sploh ne spomnim. Ja, mislim, da je to obdobje teh intenzivnih strahov na srečo mimo. Vsekakor pa, ja, ta splošna občutljivost pač na karkoli, pač meni že to vreme toliko vpliva na počutje, potem ta cel mesečni cikel. Kako so pa ti, kaj si rekla zdaj, da te obdobje teh intenzivnih strahov mimo, a je minilo to s časom, samo od sebe? Ali je to posledica nekega tvojega truda? Ne, mislim, da ne vem, v resnici, mislim, da verjetno je s časom. Še to si omenila, to ne vem, slabo, mogoče ne toliko optimalno izkušnjo s terapijo. A je bil to pol nek nov terapeut oziroma terapeutka? Ja. Ok. Torej, jaz v bistvu po tem, ko sem bila na kliniki, nisem obiskovala terapije, kar je bilo zdaj iz različnih razlogov. Torej, da od takrat v bistvu živim v državah, kjer je terapija povsod samoplačniška in pač
Ja, ravno te finančne težave se mi zdi, oziroma ne vem, če v svojih 20-ih, veš, si na svoji finančni samostojni poti, ja, da je to zadnja stvar, v katero je možno, oziroma ja, ki jo prioriziraš. Že čisto z finančnega vidika, pa mislim, da tudi nekako nisem bila pripravljena na vrnitev. Zdaj leto se mi je zdelo prvič, ok, zdaj sem na točki, kjer smo nekako v tem novem sistemu, ker to je vseeno en ful velik faktor, ko se ti preseliš v novo državo, da pač začneš vse od začetka in to se začne, veš, in začneš pri zelo osnovnih stvarih, pač najprej narediš stanovanje, potem poskušaš navezati neke stike, potem, če imaš otroka, najprej prideš šola, otrokovo zdravje, karkoli, in potem nekje za vsem tem, torej ko vse to nekako stabilno pride na vrsto moje zdravje. Kar sicer že zdaj, ko se poslušam, slišim, da to spet zveni tako, da bi pač masko na letalo najprej dal nekomu drugemu namesto sebi. Ja, ampak to je moj način mišljenja trenutno, žal. Ja, jaz ti zelo prvoščam, da jaz sem zdaj isto terapevtko, v kateri sicer trenutno ne hodim, ampak imam isto že 5 do 10 let in kar mi je, sicer se nisem zdaj toliko selila v tem obdobju, ampak kar mi je plus je, da ko imaš enega terapeuta, ki ti je ok, imaš lahko tudi terapijo nadaljavo, ki sicer ni, po mojih izkušnjah, ki sem jo imela včasih takrat v času korone, ni isto. Se mi zdi razlika, a ti prideš v živo k nekom in imaš tam tudi še 5 minut, preden čakaš na srečanje, si sam s sabo, je neka pot do tja, pot domov, medtem ko je prek interneta, odpreš računalnik, ali pa imaš itak že pred računalnik, delaš do minute pred terapijo, terapija se zaključi in recimo lahko delaš naprej in nimaš unga časa, nisi prisiljen v ta čas, kjer razmišljaš o tem, investiraš več nekega časa in se mi zdi, da terapije lahko tako grejo bolj mimo tebe z ne toliko velikim učinkom. Sem pa jaz vsaj vedno imela tak pristop, da ko hodim na terapijo, ko sem v obdobju, v procesu terapije, mi je smiselno, da takrat imam mentalni prostor in energijo in čas, da temu pač v to vlagam, in če ga nimam, se mi pol ne zdi smiselno mogoče takrat hoditi na terapijo, ali pa mogoče niti nimam pol takrat potrebe. No. Ja, to mislim, da to zveni dosti logično, ampak da veš, če ti nimaš neke izkušnje s tem, oziroma pozitivne izkušnje, in tudi če nimaš zdaj terapeuta, da v bistvu ti ne veš, kaj se bo zgodilo, ko greš tja, in ne veš, koliko nekega mentalnega prostora in koliko nekega časa bo to vzelo, in če mogoče potem tisti dan ne boš mogel delati nič drugega. Ja, in mislim, meni se zdi tudi ključnega pomena to, da je to neka stvar, ki jo imaš ustanovljeno skozi daljše obdobje in tudi mogoče v obdobju, ko si v redu, da zato, in takrat, ko nisi, da pač lahko greš tja in veš, kaj se bo zgodilo. Ker meni osebno je bilo to tak ful velik zalogaj, veš, iti k osebi, ki jo ne poznam, ona ne pozna mene, ne vem, kaj se bo tam zgodilo. Ja, tako vse skupaj. In kako se je pol odvil, na kateri točki si rekla, da boš s tem procesom zaključila? V bistvu po kakem mesecu se je zgodila taka ura terapije, ki se mi zdi, da, veš, da se je skoraj nekako samo od sebe zaključilo, ker sem dobila takrat nek tak občutek, da me mogoče terapeutka ne razume, oziroma da pač zveni tako, veš, zakaj jaz hodim tja, se pritožujem o tem, če imam pa v bistvu čisto ok življenje in zakaj nisem za to bolj hvaležna. In meni se zdi, da to pač jaz itak imam to idejo v glavi in da se mi zdi pol to, ja, se v bistvu, zakaj? In da pride spet ta kriv, da veš, zakaj jaz zdaj uporabljam neke resurse osebe, ki bi jih lahko dala nekemu, ki rabi to pomoč bolj, in zakaj v bistvu, ja, ne grem domov in zdaj uživam svojega življenja, ker v veliki večini zdaj res je v redu in je fajn.
Ampak ja, da mislim, da se potem nekako skoraj spregleda to za bistvo, zaradi katerega pa ti hodiš tja. In da mislim, da čim tega bistva nekako nimaš več pred očmi, da je nekako težko iti nazaj. Ja, meni se tukaj sicer zdi, včasih je lahko, tudi jaz vem, v tistem svojem obdobju najbolj intenzivne tesnobe na zuniji, bi nekdo rekel, pa zakaj se pritožujem, a ne? Je bilo tudi na zuniji moje stanje enako kot, ne vem, 2 leti prej potem, sam pač moj notranji svet ni bil ok. In če Ja, tudi bi nekdo rekel, pa jaz sem se zavedala, ne, ja, lahko bi bila hvaležna za ogromen stvari in sej sem bila. Sam, če se jaz srečujem s strahom vsak dan za stvari, ki vem, da ni smiselno, da bi mi šlo toliko energije in časa v premlevanje teh strahov, se mi zdi pač terapija neka smiselna oblika pomoči. Ja. ja, se meni se ravno to zdi ključnega pomena, da veš, da ti greš na terapijo in imaš občutek, da terapeut vidi ta tvoj notranji svet in da ne obtožuje tega, kaj se dogaja na površju. Ja, in mislim, da za mene je to bil nek tak znak, da, ja, da to zdaj ne pomeni konec terapije na dolgi rok, ampak da moram mogoče tudi v svoji glavi razčistiti, kaj jaz v bistvu iščem in mogoče to poiskati kje drugje. Ja, se mi pa zdi tudi, veš, da jaz ne obtožujem nikogar, ki ni v terapiji, ker se mi zdi tudi tak velik zalogaj, tudi sam iz finančnega vidika, iz časovnega vidika. In to, da veš, ti ne moreš kar, ne vem, spoznati 5 različnih terapeutov, ja, kar direkt, brez nekih stroškov. A se lahko dotakneva še malo materinstva? Kako je bila Ja, seveda. kako je šla ta tvoja pot? Kako je to vplivalo na tvoje delo, kako je to vplivalo na tvoje duševno zdravje? Kako bi primerjala življenje prej pa zdaj? Ja, materinstvo. Torej, jaz sem postala mama leta 2020, sredi korone. Približno kako leto potem, ko sem se preselila na Dansko. In zame je bil to hkrati tak ful velik highlight življenja. Jaz sem si tega otroka tako izjemno želela in ga imam res pač raj kot karkoli na svetu. Se mi pa zdi, da se je to zgodilo res v tem obdobju, ko sem imela zelo malo neke podpore in stabilnosti. Pač mislim, tudi cel svet se mi zdi, da je bil res v dosti čudnem stanju. Hkrati se mi zdi, da se na Danskem res nikoli nisem vživela v družbo in da je to bilo posledično neko precej osamljeno in težko obdobje, hkrati pa se mi zdi, da to, kar smo pa imeli znotraj družine, to, ki sva si midva s partnerjem razdelila odgovornosti in si še vedno, pa da mi je bilo toliko zlata vredno in mi še vedno je. In mislim, da ja, pač ne glede na to, kako so bile neke stvari težke in še vedno so, ja, da si tega ne bi želela spremeniti. Vsekakor pa to življenje ni primerljivo s tem, ja, kakšno je bilo življenje prej. Kako pa je to vplivalo na kariero? Pač mislim, da je bila hkrati sreča in nesreča, da je to bilo ravno leto korone, ko se ni toliko dogajalo. In da sem takrat imela tak nek notranji mir, veš, ker se mi je zdelo, jaz zdaj lahko v bistvu cel čas najprej počivam v obdobju nosečnosti in ko je bil otrok na svetu, sem bila res pač. Ja, sem imela dosti časa, da sem se mu res intenzivno posvetila. Kako je na Danskem z porodniško? Ali je to kaj vplivalo, da si bila na Danskem? Pač mislim, da je ful odvisno, kdo si in koliko časa si že tam. Ker Danska ima dosti
dobro poštiman sistem, če si ti od tam ali pa če si dobro integriran v sistem. Jaz takrat še nisem bila dovolj časa tam, da bi bila upravičena do porodniške, tudi zaradi tega, ker sem bila sama zaposlena in sem komaj v tistem letu prestala podjetje in take stvari. Sem pa imela zavarovanje, ki mi je potem neko materinsko, ki mi je potem nek dohodek omogočalo, ki pa se mi zdi, da s temi lokalnimi stroški ni bilo v nobeni proporciji. In a si prav vzela pol čas, ko nisi delala, ko si rodila oziroma ko si bila še noseča? Jaz mislim, da glede na to, kako poteka moje delo, kar pomeni torej, da najprej grem na shooting, mogoče predtem par mailov, ampak ni prav dosti. Najprej se mora zgoditi shooting, potem pa se zgodi neka obdelava. In če ti pač ne greš na shooting, nimaš potem nič za delati več ali manj. In jaz se spomnim, da sem imela neko idejo, da ko bo moj otrok star 4 mesece, 5 mesecev, bom pripravljena iti nazaj. Kar se je potem kar precej zavleklo, mislim, da je to trajalo leto in pol. Ko sem sploh bila nekako fizično pripravljena iti nazaj. In zanimivo je bilo tudi to, da pač, ker jaz imam projekte, ki so dosti kratki sami po sebi, kar pomeni, da ni bilo, da ni bilo ničesar, ker bi vedela, ko pridem nazaj, bom naredila to. Ampak absolutno nisem vedela, kaj se bo zgodilo. Je pa bilo na srečo par ljudi oziroma par starih strank, ki so me na neki točki želeli nazaj in ki so bili tudi zelo uvidevni do naše situacije. In smo potem tudi, mislim, da v prvem letu naredili vsa potovanja skupaj z družino. Skupaj, super. Kar je bila tudi za me neka taka zanimiva izkušnja, ker se mi zdi, da predtem nisem bila nikoli oseba, ki bi lahko postavljala kakekoli zahteve. V tistem trenutku pa sem ugotovila, da če jih ne postavim, da to pomeni, da bomo ful časa narazen, in potem sem rekla, bom naredila ta projekt, ampak to bo pomenilo, da bomo šli vsi skupaj. In potem tudi to nikoli ni bil nek problem. Zanimivo, kako mogoče tega ne bi nikoli naredila in pa si bila primorana in na srečo imela lepo izkušnjo in vidiš, da se sploh ni toliko slabo. Pa ne postavljati meja, ampak včasih izraziti, kako bi pa ti ene stvari lažje in še vedno oni lahko rečejo ne in pa ne na tebi, da se ti odločiš, a tebi je s tem, kakor bi oni. Ampak če ne poveš, kako bi bilo tebi boljš, pa se sploh ne more uresničiti to zate bolj idealen scenarij. Vsekakor. In jaz mislim tudi, da se mi zdaj naknadno se mi zdi, res sem to rekla takrat, ampak takrat se mi je to zdelo tako nujno in tako samoumevno. In jaz si res želim, da bi bilo to za več ljudi tudi mogoče. In pač tudi iz tega vidika se mi je takrat zdelo to enostavno pomembno, ker se mi je to, če je to nekaj, kar je meni pomembno, si želim, tudi živeti za te vrednote in za kogarkoli, ki bo potem mogoče zahteval isto stvar. Tudi nekako normalizirati in olajšati to situacijo. In da mogoče potem ne bo tista oseba prvič sliša, nekdo hoče iti za družino na to službeno potovanje. Kako bi pa rekla, da par pogovorov nazaj sem govorila z Nino Steiner in mi je bilo zelo zanimivo, ker je razlagala, da je imela zelo visoka pričakovanja oziroma ima visoka pričakovanja do sebe glede dela in je pol pri materinstvu imela podobno. Ne vem, če je to lih perfekcionizem, ampak to, da pričakovanje, da daš celega sebe v ali projekt ali pa v materinstvo. Kako je bilo tebi ali združevanje na neki točki pol službenega dela sebe ali pa kreativnega dela sebe plus tega, da si zdaj mama. In kako ti je bil ta prehod iz časa, kjer si pač več oziroma obdobja, kjer si več časa posvetila delu in pol obdobju, kjer se ta čas razdeli še v eno ful pomembno vrednoto. Mene se je ful dotaknil ta pogovor z Nino, ko sem ga takrat poslušala in se mi zdi, da tudi zelo dosti stvari dosti podobno čutim. Jaz imam
oziroma sem imela vedno ful visoka pričakovanja, kar se tiče materinstva. Tudi mislim, da zato, ker sem iz družine, kjer so starši živeli ločeno, mama je bila vedno z nami, oče je vedno delal in jaz mislim, da v bistvu hočem biti hkrati oseba, ki je ves čas z otrokom, ampak tudi hočem biti oseba, ki ves čas dela. In da me to konstantno vodi do neke frustracije, ker ugotovim, da to res ni mogoče. In da se mi zdi, da se skoraj vsak dan moramo pomniti, da pač nima smisla, da primerjam sebe s tem, kar sem delala prej, da nima smisla, da se primerjam s komerkoli, torej predvsem z osebami, ki nimajo otrok. Ja, in pač praktično res komerkoli, ker je pač moja pozicija zdaj čisto drugačna in ta neka razdelitev časa, ja, da sploh ne omogočam tega, kar imam jaz v glavi, da bi se moralo zgoditi, če pa si želim biti toliko časa hkrati za družino in ja, ne zamuditi nekih teh trenutkov. Kako je pa na te vplivalo to, da si začela družino v tujini in da zdaj živite tudi v tujini, stran od zdaj obeh družin? Dejansko, jaz mislim, da ker že od 15. leta ne živim v Sloveniji, da sem dosti navajena, da nisem v neposredni bližini svoje družine. Takrat smo bili na Danskem, kjer je družina mojega partnerja, ampak so se zgodile neke dosti težke stvari in smo bili dosti, torej od začetka precej na samem. Kar se mi zdi, da je nekako ta korak v tretjo državo, torej v državo, iz katere ne prihaja nihče od naju, da se to vseeno ni zdelo tako čisto nesmiselno. In se mi zdi, da tudi, da smo zdaj tukaj, da nam hkrati dovoli, da živimo življenje znotraj družine, čisto tako, kot hočemo in da ni nekih pričakovanj družine, znancev, pač kogarkoli od zunaj. Hkrati pa seveda to pomeni, da nimamo nekega opornega sistema, kjer bi pač lahko kadarkoli računali. Ja, da lahko nekdo priskoči na pomoč, vse ne znotraj družine, se pa to na srečo razrešilo na način, da imamo res dosti fajn ljudi okoli nas, ki nam tudi na tem področju lahko pomagajo. Zdaj tukaj prav v Grčiji ali pride kdo iz tujine vas obiskati? V Grčiji pridejo pa tudi družine iz tujine. Pa tudi mi gremo tja dostikrat nazaj. Kaj pa narekoval selitev v Grčijo? To pa mislim, da je bil nek splet na ključi. Torej po eni strani, da smo takrat izvedeli, da ne moremo ostati v hiši, kjer smo takrat živeli, kjer smo res radi živeli in to je bilo tudi dokaj nepričakovano. To je bilo ravno na začetku danske zime, ki je zelo dolga in temna in zame vsekakor tudi precej depresivno obdobje. In potem smo začeli razmišljati, ok, zdaj pride moj sin gre v šolo, imamo še mogoče opcijo, da gremo živeti kam drugam. In najprej smo mislili, da bomo šli v Grčijo za nekaj mesecev. Zdaj pa je to že 2 leti nazaj in smo še vedno tukaj. Sem pa že nekaj let pred selitvijo v Grčijo delala projekte za strankami tukaj in smo zaradi tega tudi pogosto potovali sem. Moj partner pa dela nadaljavo. Tako da mislim, da je to še nek faktor, ki je našo selitev osmislil oziroma olajšal. A razmišljata za naprej ali se pač prepuščata, kje boste? Vsekakor razmišljamo zelo dosti o tem, kaj za naprej. In kakšne so vajine želje? Ne vem, to je tako zelo nedodelano področje trenutno
ker smo po eni strani res radi tukaj in se mi zdi, da imamo toliko fajn skupnost nekih ljudi, ki jaz mislim, da se mi zelo na srce 1000krat, če bi šli stran. Moj sin je tukaj v grškem vrtcu, govori tekoče grško in njegovi prijatelji so od tukaj, tudi on reče, da je od tukaj. In meni bi bilo po eni strani ful fajn, če bi lahko v tem okolju ostali, se mi pa zdi, da je šolski sistem tukaj malo problematičen in zaradi tega razmišljamo o potencialni vrnitvi, mogoče v Slovenijo, mogoče kam drugam. Ja, to je tak, ja, stvar, na kateri zlosti delamo trenutno. Ko si bila noseča ali pa ko si se kaj to začetno obdobje materinstva, a si imela v glavi izdelano sliko, kakšna si želiš biti kot mama? Jaz mislim, da sem imela ful dosti nekih slik v glavi, ki pa so se dokazali za čisto irelevantne. Pač jaz mislim, da če bi mi nekdo takrat pokazal, kakšna bo realnost, da bi bil to tak šok, pač glede vsega, glede tega, kak boš ti za otrokom, kak boš ti kot oseba, kakšne predmete boš uporabljal v svojem vsakdanu. Tudi kako bo to spremenilo neko dinamiko med prijatelji, družino. Pač jaz mislim, da se, kar sem imela takrat v glavi, da se razvila čisto drugače. Ja, verjamem, ker je pač toliko novo področje. Ne? Kako bi rekla, da danes skrbiš za duševno zdravje? Pa a se to razlikuje, zdaj, ko si rekla, recimo, da trenutno si v obdobju, ko nisi toliko ok, ali pa v primerjavi z obdobjem, ko bi rekla, da si ok? Zdaj mislim, da se ravno ravno zaradi tega, ker imam družino, ki mi zelo dosti pomeni, mislim, da je ful velik del mojega življenja oziroma del vsakdana to, da sem za družino, ker se mi zdi, da mi tudi ful pomaga. Mislim, da mi ful pomaga to, da se osredotočim tudi na potrebe oziroma predvsem na potrebe drugih ljudi in da ne razmišljam tudi ne toliko o sebi, pa tudi ne o nekih nepomembnih stvari. Tudi ko sem tukaj, to pomeni, ko nimam projektov, pri katerih potujem, to je predvsem jeseni in pozimi, imamo dokaj stabilno rutino, torej, da se zjutraj zbudimo ob isti uri, potem vedno zajtrkujemo skupaj, potem je sin nekaj ur v vrtcu, v teh nekaj urah poskušam narediti vse, kar je treba v dnevu. Potem spet skupaj jemo, ful dosti časa se igramo ali pa smo zunaj, ki sprehajamo, potem spet jemo, gremo spat. Mislim, da mi zelo dosti pomeni zdrava prehrana, tudi to, da gremo enkrat na teden tukaj na market oziroma na tržnico in pač kupimo ogromno neke sezonske zelenjave in sadja. Potem mi je tudi vedno bolj pomembna redna telovadba. In jaz mislim, da sem bila vedno ta oseba, ki res ni marala športa oziroma česarkoli povezanega z njim. Kakšno obliko vadbe pa zdaj imaš? Ponavadi pilates, kar leži predvsem na tem, da imam tudi dokaj blizu studio. Rada sem delala tudi jogo, sem imela v Kopenhagnu ful fajn studio, če kdo rabi na svet nami piše, ker to res pogrešam. Zame je pomembno še veliko hoje, torej mi živimo brez avta in hodimo vse povsod peš in mislim, da skoraj vedno mi pomaga, če tekom dneva, če se mi nekako misli po procesu stavijo, da grem ven in grem kam peš. In pa nova stvar za me letos je to, da se zavedam pomembnosti dopusta, kar je malo ironično, ker mi res dosti potujemo, ampak so bila do letos vsa ta potovanja namenjena ali obiskom družin ali pa delovnim potovanjem. In to je v bistvu pomenilo to, da potovanja oziroma dopust zame ni bil nikoli počitek ali pa odklop ali pa nek restart. In da sem se to naučila šele zdaj. In zdaj tudi, če nimamo
neskončno časa na razpolago, se vseeno potrudimo, da gremo mogoče kam, samo mi trije in da se imamo v tem času res fajn in da to je čas, kjer nihče ne dela in nihče ni dolžen časa komu drugemu. Ja, predvsem to. Sicer poleti me tudi ful fajn, veš, če smo na otokih in lahko plavam. Ja, sicer zdaj se mi zdi tudi res pomembno redno druženje. Kar mislim, da je bila ena stvar, ki se je tekom življenja kar precej spremenila, ker sem vedno razmišljala o sebi bolj kot, veš, introvertirani osebi, ki ne mara toliko druženja in sem bila res dosti sama. In sploh po koroni, po življenju na Danskem in po začetku materinstva, mislim, da mi je druženje res ful pomembno. In da je hkrati to res dosti nekih ljudi, ki jih res rada vidim. Ja, mislim, da je to potem neko redno ustvarjanje, ki ni fotografija. Fotografija razen dela, predvsem analogna. Pa tudi ful velik faktor zame je, da imam razdaljo od ekranov in da tudi nimam nobenih socialnih medijev na telefonu. Ker mislim, da bi zame predvsem Instagram taka stvar, da če veš, da če sem ga imela na telefonu, da je bilo to nekaj, kamor si pač, ker sam od sebe zašel. In to si na neki točki sama dala, da si rekla, ok, zbrišem te stvari iz telefona, ali si od nekdaj imela sam na računalniku? Ne, vsekakor sem imela na telefonu, ampak se mi zdi, da sploh v tem obdobju nekega zgodnjega otroštva mojega sina, da se mi je zdelo, pač da veš čist mimo, da tekom dneva toliko zahajam nekam, ker v bistvu ne vem, kaj se ravno zgodi z mano, jaz sem ful občutljiva oseba in mi to res hitro spremeni počutje. In da mislim, da bi mi dobro delo, da se s tem sploh ne bi ukvarjala, ampak da mi po eni strani mi dosti pomeni, da še vedno imam tak nek prostor, kjer lahko, tako v starih časih na Flickrju, Tumblrju in podobnih, da še vedno lahko neke stvari delim. Hkrati pa se mi čisto iz poslovnega pomena, zdi pomembno, da ne obupam čisto. Tako da imam Instagram uporabljam samo na iPadu, ki je doma. Torej, to ni nikoli naprava, ki gre z mano iz hiše in tudi nikoli ne objavljam stvari med tem, ko se dogajajo in ne na kraj, kjer se dogaja. Iz dveh razlogov. En razlog je pač to, da sem v trenutku, drug razlog pa je čista neka varnost. Ful lepo, to se mi zdi pa tako lepa neka postavljena meja in tudi jaz se velikokrat sprašujem, kakšni so najboljši načini, da pač si prisoten v trenutku, in da te ekrani res ne začnejo posegati v ene tiste lepe in pomembne trenutke v dnevu, ker ne vem, aj dan podjeti enkrat na eni okrogli mizi tako izpostavil. A se ti je kdaj v življenju zgodil pomemben in lep trenutek na ekranu? Pač ponavadi ne. Lepi te trenutki, ki si jih zapomniš, se zgodijo v živo, v smislu v realnem času, z ljudmi zunaj, ne pa na telefonu ali pa na računalniku. Ja, mislim, jaz se strinjam s tem po eni strani, po drugi strani se pa v tej situaciji, če si ti, veš, če živiš v tujini, se mi pa vseeno zdi, da veš, da je mogoče, da ti v nekem trenutku, da hočeš biti v stiku z nekom, ki zdaj ni fizično blizu. In da se mi zdi tudi dosti pomembno tudi, za starimi prijatelji in družino itd. Neke te dnevne trenutke vseeno deliti. In za mene je to neko konstantno vprašanje, kje je zdaj meja na tem. In ta rešitev, ki sem jo trenutno omenila, je pač nekaj, kar v tem trenutku deluje. Je pa tema, o kateri zelo dosti razmišljam. Verjamem, da tujina pa tukaj prinese en drug aspekt in siguren je v tem primeru, možnost slišati se s prijatelji pa družino iz tujine, je vseeno ta dobra plat socialnih omrežij oziroma
naprav. Mm. Ja, mislim, da to po drugi strani se mi zdi tudi, da ja, da danes, da vidimo že toliko nekih negativnih posledic socialnih medijev. Jaz mislim, da nočem totalno pozabiti teh zgodnjih dni interneta, kjer si pač res tam lahko našel ljudi, ki so ti, ne vem, dosti podobni, ali pa se lahko čist na nek drug način ujameš in jih mogoče, v svoji neposredni okolici ne bi nikoli spoznal. In da zame so to včasih, še vedno ljudje, s katerimi si zdaj sledimo na internetu. Ja, tako da to je še neka druga motivacija, da lahko obdržiš stike. Kako je bil pa tebi to stik s prijatelji? A ste s temi recimo iz tistega obdobja interneta še na vezi? Ali so se tvoji prijatelji menjavali, ko ste se selili iz države v državo? Ja, dejansko bi rada povedala, da imam iz zgodnjega obdobja Flickrjev še vedno nekaj svojih zelo, zelo bližnjih prijateljev. S tem, da mi smo takrat res aktivno delali na tem, da smo se enkrat na leto nekje srečali. Smo najeli kočo sredi gosta in hodili vsak dan na sprehode in fotografirali. Ja, in potem v bistvu, ja, ena izmed teh oseb je bila potem moja sostanovalka v Berlinu in še zdaj ena izmed bližnjih prijateljic. Pač tako da na ta način so to nekateri zelo bližnji prijatelji. Sicer pa, ja, med selitvami mislim, da se nekako filtrira, katera prijateljstva na dolgi rok ostanejo, katera ne. In nekaj mislim, da se avtomatsko izteče. Kako ti je bilo pa s tem? O tem sem enkrat te dni razmišljala, s tem poslavljanjem od enih prijateljstev, pa ne poslavljanjem v smislu fizične selitve, ampak sprejemanjem, da eni odnosi pač grejo s tabo naprej, eni pa ne. Ne vem, glede tega pa mislim, da imam neko zaupanje, ker mislim, da so zame bile od začetka življenja neke preizkušnje, ki so mi bile dosti težke, ampak da sem pa vedno imela neke ljudi, tudi če jih ni bilo zdaj dosti, ki so bili zame v tistem trenutku tam. In da tega prijateljstva, da se mi zdi pa, da res preživijo karkoli. In in da tudi, če se ne vidiš eno leto, da ko vidiš tisto osebo, da pač, ja, da je taka neka močna vez. Ja, in da je težko, da pač to niso ljudje, s katerimi potem lahko deliš svoj vsak dan, ampak se mi pa zdi toliko lepše potem, ko imaš nek čas skupaj. In si potem tudi aktivno, v tistem trenutku. Se mi pa zdi, da tekom življenja, da to vsekakor je neka stvar, na kateri tudi je treba delati. Če se vrneva nazaj malo še na delo, kaj zdaj najbolj, a ti narekuje projekte, a ti narekujejo to naročniki, a delaš kakšen projekt čisto zase? Večinoma naročniki. V smislu, da pač dobim neke ponudbe, se potem odločim, če je to v tem primeru, če je to smiselno iz finančnega vidika, če mi leži projekt, torej če tudi, ne vem, čisto vizualno, če mi je všeč, potem če so kakšne kritične točke, ki so zelo v konfliktu z mojimi vrednotami. A za projekte ti vedno potuješ? Po moje v 90% primerov ja, s tem, da sem se, odkar smo v Grčiji, aktivno odločila, da potujem predvsem v Grčiji. In sploh v prvem letu sem potem tudi odpovedala par projektov, ki se mi zdi, da bi vsekakor odprli neka druga vrata, ampak da se mi takrat res zdelo toliko neprimerno, da smo mi šli skozi to selitev, da zdaj cela družina tukaj in potem jaz grem na drug konec sveta. Za nek projekt, ki se mi mogoče zdi, da ima potencial, ampak hkrati pa je toliko nekih konfliktov. In še vedno potujete vsi trije skupaj, ali greš zdaj tudi sama?
Ne, torej odkar sem v Grčiji, potujem sama in večinoma znotraj Grčije. In predvsem sprejemam projekte, ki niso daljši od kakih 4 dni, razen če kaj, kar ne vem, si izjemno želim delati. Ampak po navadi tudi ta velikost projektov, ki jih trenutno delam, ja, je ne vem, 2 do 4 dni recimo. Predvidevam, da 2 do 4 dni na lokaciji, pa pol pa še nek čas za obdelavo. Ja, vsekakor na lokaciji. Jaz mislim, da, da imam malo to težavo, da vedno štejem sam ta čas na lokaciji. In da mi je to tudi čas, ki mi je v večini primerov res fajn. Moram pa priznati, da mi ta čas postprodukcije res trenutno ful ne ugaja. Trenutno, v smislu zdaj, ne vem, zadnje 3 mesece, ali na splošno ti je bilo od nekdaj boljš biti na lokaciji in fotkati? Od vedno mi je bilo fajn biti na lokaciji in fotkati, s tem, da mislim, da prej, da mi je bilo tudi bolj fajn delati na računalniku. In sem tudi več lahko delala cel dan neprekinjeno pred zaslonom. Zdaj pa se mi zdi tudi, ker nimam niti toliko neke koncentracije, pa res se mi zdi, da vsaka minuta na računalniku, da me, ja, da to pomeni čas stran od družine in čas od, ne vem, stvari, ki se dogajajo zunaj in svetlobe in vsega tega in ja, in enostavno trenutno nisem rada na računalniku, tako upam, da se bo to na neki točki spremenilo ali pa da najdem neko rešitev, kjer imam enostavno manj časa za računalnikom. In ja, mislim, da je to tudi tak nek razlog, zakaj v prostem času ne delam skoraj nič digitalnega več. A sedaj, ne vem, a je to sploh opcija, da ti fotkaš, pa ti nekdo drug dela postprodukcijo, ali je to vseeno toliko osebna stvar in tvoj oseben stil, da bi jo težko nekomu prepustila? Ne, vsekakor dosti redno razmišljam o tem, se mi pa zdi, da in ja, torej imam opcije, torej nekaj ljudi, ki mi pomagajo retuširati, nimam pa nikogar, ki bi rekla, ok, tej osebi čisto zaupam, kakšne bodo barve. To pa se mi zdi, da mi konec konca tudi vzame kar dosti časa. In včasih pač naredim kombinacijo obojnega. Ja, mi je pa včasih tudi več težko oceniti, koliko časa bo ta postprodukcija trajala. Ker je ful odvisno od projekta, pa od stranke, pa od tega, če bo ta oseba v prvi, ja, za prvo verzijo zadovoljna, ali pa če bo to trajalo 3 mesece. A je kakšen projekt, ki bi ga posebej izpostavila, ki si ga delala? Ja, v bistvu je par projektov, kjer se mi zdi, da sem imela od začetka zelo dosti zaupanja, pa zelo dosti svobode, in ker so bili projekti tudi novi, kar pomeni, da prej ni še bilo nobenih drugih slik. In ja, mi je bilo tudi to ful fajn delati, tudi, ne vem, ko si lahko do neke mere izbereš, veš, s kom boš ta projekt delal, kdo mogoče naredi styling. A imaš neko ustaljeno ekipo, s katero delaš? Več ali manj, s tem, da je spet odvisno od stranke, ker je dosti mojih strank, ja, so arhitekturne pisarne, ki imajo skoraj vedno nekoga znotraj tima, ki bi to potencialno lahko delal in naredi, ampak se mi zdi, da konec koncev ni isto, kot če imaš tisti list, veš, s katerim redno delaš in veš, kaj se bo zgodilo. Tako da se mi zdi, da je to nek faktor presenečenja vsakič. In lahko gre res v redu, lahko pa tudi ne. To vem, da so nazadnje, ko so se videli v Ljubljani, malo tudi govorile, kako ti je pa to, da zdaj, kdaj pogrešaš delo znotraj ekipe, v smislu več fotografov skupaj ali pa več kreativnih ljudi skupaj, v primerjavi s tem, da zdaj si predstavljam, tudi če delaš z nekim stilistom, vseeno pač ta del fotografije je tvoj. Ne debatiraš najbrž tega s stilistom, kako izgledajo tvoje fotke. Ja, vsekakor pogrešam delo z ekipo, ker se mi zdi, da tudi ko delaš toliko časa sam, da se lahko hitro nekako zacikliš v svojih mislih in idejah, in meni je bilo ful fajn vedno delati z art directorji in z njihovimi idejami in tudi, ja, imeti
ja, še kakšne druge misli, kot pač svoje lastne. Um, Bi pa rekla tudi, da mislim, to, kar si rekla glede stilistov, da meni se zdi styling v bistvu ful pomemben in se mi zdi, da veš, če ti prideš v prostor, kjer ni nič, kar se lahko zgodi, ne veš, kdaj se bo, ne veš, kdaj se ne, ker ti pred temi projekti ponavadi dobiš poslan kak render, včasih fotografijo, ampak pač ti včasih do trenutka, ko ne odpreš vrat tiste sobe, ne veš, kaj bo tam. In včasih ni nič, pač včasih še dobesedno niti postelja ne stoji, ni posteljnine in česar. In če v tistem primeru nimaš stilista, to pomeni tako mini katastrofo. Se mi zdi, da za stilistom pa, da veš, da če imaš ti dobrega stilista, stilistko, da lahko naredi neko sceno iz ničesar. Ja, in se mi zdi, da večina projektov, ki jih imam najraje tako v svojem portfoliju, da so imeli neko osebo, ki je bila odgovorna za ta del in ki je ta del tudi dobro opravlja. In mi tudi delamo na tak način, da večinoma fotografiraš na računalnik, da stilist sliko v bistvu več čas gleda in potem stvari sproti spreminja in je nek dialog. A bi dala kakšen nasvet nekomu, ki je na začetku fotografske poti? Ja, torej moj prvi nasvet je, da se čim manj primerjamo, ker smo si različni, ima vsak svojo pot. In jaz mislim, da sem se ogromno naučila iz svojih napak ali pa nekih kočljivih situacij. In to zdaj ni neka stvar, ki bi jo komorkoli priporočala, ampak konec konca me to pripeljalo zdaj na točko, kjer sem. In se mi zdi bolj pomembno kot to, da pač ne poskušaš narediti napak, da v bistvu, ja, da se naučiš, kako se za njih opravičiti in kako stvari spet poravnati. Potem glede fotografije in vseh poklicev, ki se razvijajo iz hobijev, se mi zdi zelo pomembno, da najdemo pot, da do tega kljub poklicu ohranimo veselje. Sicer pa čim več vaje, čim več vprašanj, komorkoli, ki te navdihuje in napišite vse maile vsem ljudem, ki jih občudujete, vprašajte za prakse in pač najhujše, kar se zgodi, je pač, da ti oseba ne odpiše ali pa da odpiše, oprosti, to zdaj ni mogoče. Ja, ampak se mi zdi, da če ne vprašaš, veš, da nikoli ne boš vedel. Ja, potem čim več radovednosti, čim več potrpežljivosti. Potem za vse, ki imajo opcijo, priporočam, da asistirajo, ker se v tem primeru neke stvari lahko naučiš ne iz lastnih napak in da to ne vpliva direktno na tvojo kariero. Ja, pa tudi neko zavedanje, da je uspeh relativen in da mu damo pozornost, ko se zgodi, ker se mi zdi, da se sicer lahko res hitro razblini. In meni to, kar jaz počnem zdaj, bi se mi včasih zdelo nepredstavljivo. Ampak danes pa so moja pričakovanja do same sebe toliko višja, veš, da mi pa mogoče zdaj to, kar delam, sploh ni dovolj. In ja, mislim, da se moram konstantno spominjati na to, da v primerjavi s tem, kjer sem bila prej, da je to v bistvu, da je zdaj že dovolj daleč. Kako bi pa rekla, da se je spreminjala tvoja definicija uspeha čez leta oziroma kako bi pa danes definirala uspeh? Mislim, da se definicija spreminja na to, ker mislim, da ne vem, če je to logika tega mojega mehurčka, v katerem sem, ker se mi zdi, da imaš vedno neke ljudi, spet, ki delajo dosti podobne stvari in veš, da si v istih projektih, hkrati se ne poskušaš primerjati, ne? Ampak ti veš, kakšni projekti so, približno kakšni budžeti so in mislim, da se je zame nekako uspeh definiral, veš, to, v katerih revijah si, v katerih cenovnih razredih zdaj delaš. Zdaj pa se mi zdi, da se mi je ravno letos ta konstrukt teh idej malo sesul, tako da je zame osebno nek cilj, da uspeh na novo definiram in ja, in da se vedno znova zavedam, da ta moj poklic v bistvu, veš, za nikogar ni življenjsko pomemben. Mi ne operiramo ljudi, ne rešujemo življenj, žal.
In da pa če grejo stvari narobe, grejo včasih narobe in da je konec koncev zame v teh letih dosti bolj pomembno to, da vidim, da sem tukaj za svojo družino in da spremljam odraščanje svojega sina in da sem kot oseba prisotna, kot pa to, veš, kaj v leto zaslužiš, kakšne projekte si naredil, kaj imaš zdaj v portfolio. Ja, verjamem, vse to se mi zdi en tak dokaj logičen premik v definiciji uspeha. Meni vem, da po izgorelosti prej ne vem, zakaj mi je bila definicija uspeha čim več delati. Se pravi, imeti čim več dela, ne, in imeti čim več projektov. Medtem, ko zdaj mi je imeti čim manj projektov in te čim boljše iz kreativnega in iz finančnega in iz vidika vrednot, in da mi omogoča urnik, kjer jaz ne samo delam, ampak pač lahko čas posvečam še ostalim stvarem, ki mi pomenijo. Kar ti v obdobju, ko samo delaš, ali pa ki večinoma delaš, pač ni toliko pomembno. Ne? Ja, vsekakor. Pač meni se zdi tudi na to, kar si zdaj rekla, zelo pomembno, da veš, da ti imaš zase definicijo uspeha in da ne prevzameš te splošne definicije iz svoje stroke in iz, ne vem, okolice. Meni se zdi ful kritično tudi to, ko ugotoviš na neki točki, da imaš ti zdaj nekaj, kar je definirano kot uspeh in potem te ljudje sprašujejo, kaj je tvoj naslednji korak in pričakujejo, da boš rekel, ne vem, še večji projekt od to, ampak meni mogoče veš to v tistem trenutku v bistvu sploh ne pomeni. Mogoče si ne želim koraka v to smer, mogoče, veš, si želim delati projekte, ki so manjši, mogoče si želim delati manj in mogoče gre to proti vsem tem pričakovanjem, ki jih imajo tudi drugi do tebe. In meni se zdi to dokaj bolj enostavno takrat, ko ti veš, kaj je tvoja definicija uspeha. Težko je pa, ko si mogoče v tranziciji, vsaj meni je bilo, ko se tam nekje kmalu po izgorelosti primerjaš se še z ljudmi, s katerimi si bil na isti valovni dolžini prej. Se pravi, zame je bilo to z ljudmi, ki so delali v agenciji, ki smo res pač veliko časa posvečali temu. Pol sem pa tudi recimo, ne vem, so se začele te knjige dogajati, pa malo bolj tipati področje duševnega zdravja in tam vmes nekje mi je bilo pa zelo težko vedeti, kaj je moj uspeh in se ne primerjati z drugimi, ker se mi je še zdelo, da sem se lahko tako primerjala s tako velikim poljem ljudi. Ja, jaz mislim, da so meni te primerjave trenutno res taka velika tema v glavi. Ja, pač tudi to, veš, da imaš to večno primerjavo z drugimi ljudmi, ki pa so mogoče res na neki čist drugačni točki, v nekem čist drugačnem stanju. In meni je ravno to, kaj včasih, ko sem na nekih dosti nizkih točkah, se sprašujem, veš, zakaj je sploh mogoče, da jaz to delam, če imam ful malo časa, mogoče ne dovolj discipline, nekih dostih osebnih težav, imam otroka, veš, tudi leta, spol, vse mogoče. In pa se mi zdi, da mogoče pa ravno zaradi tega pa je pomembno, da to delam, zato da, veš, ne delajo tega samo ljudje, ki bi to delali itak. Pa meni se zdi, kar je sicer meni zelo lažje videti v drugih, kakor pri sebi, ampak jaz zate vidim, da imaš svoj stil in meni se zdi, da nimajo drugi tazga stila in te stvari, ki tebe zdaj definirajo, ki spremljam jaz fotke, ki jih objavljaš in so to neki te mali momenti tekom dneva z družino, meni se zdi, da se to odraža tudi v tvojih projektih, kjer fotkaš recimo hotele, kjer znaš videti neke detajle in nekdo drug ne bi tega tako ujel, ker ne živi takega življenja in to, da te pomeni, ne vem, zdrava hrana, da ti pomeni svetloba, pač se mi zdi, da to se odraža v tem, kako fotkaš stvari za naročnike. Ampak ja, tudi meni je veliko lažje to videti pri drugih, kako se njihova unikatnost odraža v njihovem delu in zakaj je super, da so taki, kot so in zakaj ni smiselno, da bi se primerjali z drugimi, medtem ko zase mi je to precej težje. Ja, vsekakor.
A bi komu še dala, oziroma recimo, da se nekdo znajde na taki točki, kot si bila ti takrat, ko si šla pol na kliniko, recimo, ne vem, ločitev staršev ali pa selitve v tujino. Kakšen nasvet bi dala v tem primeru nekomu, ali pa kaj bi danes sebi rekla za nazaj? To pa ne vem, ker meni takrat se mi zdi, karkoli mi je kdo rekel, da je šlo skozi eno uho noč, skozi drugo ven. Pač to ni imelo nobenega mesta takrat. In se mi zdi, da, ja, da ravno zaradi tega se mi zdi, da pač res verjetno žal moraš sam skozi to situacijo in upati, da na neki točki, da je luč na koncu tunela in da si ne daš nekega časovnega pritiska, kdaj to zdaj mora biti in na kak način ti moraš skozi svoje stiske in da vsekakor, da je zelo pomembno, da če imaš opcijo, da nisi sam oziroma sama, da se obrneš na strokovno pomoč. Zdaj se mi zdi, kot da tebe citiram. Ne, ampak pač to se mi zdi vsekakor ključnega pomena. Ja, jaz mislim, da še en tak nasvet, jaz si želim, da bi mi nekdo v najstniških letih povedal, da to ne rabijo biti najboljša leta tvojega življenja. Ker meni se takrat sem zdelo, ok, če so to najboljša leta, kako slabo bo še le zatem. Pač, ja, v katerem koli življenjskem obdobju si, da veš, da ne rabi biti to za te isto obdobje, kot je za nekoga drugega. Tako. To smo spet pri primerjavah. In to ne rabi biti ne karijera, ne starševstvo, ne srednja šola, ne faks. Pač, veš, mislim, da imamo vsi druga obdobja, kjer mogoče cvetimo, pa kakšna druga obdobja, kjer mogoče ovenimo. In, ja. Se zelo strinjam. Meni je bilo vedno zanimivo, kaj je kdo rekel, ja, v srednji šoli najboljš, takoj bi šel tja nazaj. Jaz ne bi šla nazaj. Ne, nikoli. Se opravičujem vsem, ki so zdaj v srednji šoli. Ponavadi vedno na koncu še vprašam za priporočila ali knjige, filme, podcaste, kaj je kaj tazga, kar tebe navdihuje, kar je tebi všeč. Vse, kar ti narediš. Še nekaj drugih stvari. Ok, iz literature, jaz mislim, da knjiga Untamed od Glennon Doyle, ki jo ti tudi dosti krat omenjaš in citiraš. Ja, je zame trenutno taka dosti relevantna knjiga, ki sem jo nekaj časa nazaj prebrala. To bi vsakemu priporočala tudi. Berljiva za ljudi, ki nimajo 100% koncentracije. O fotografiji, meni ljuba knjiga se imenuje The Social Photo on Photography and Social Media, ki jo je napisal Nathan Jorgenson. In ja, se mi zdi, da vseboje tukaj zanimive teorije in povezave, kako vidimo in delimo slike in kako se je to skozi zgodovino razvijalo. Podcaste se mi zdi, da poslušam res tako mešanico čist nekih vsakdanjih pogovorov. Rada imam podcast Dua Lipe at your service, se imenuje. Ima take intervjuje. In pa en podcast, ki sem ga poslušala, mislim, da v začetku 20-ih in se mi zdi, da mi je dal tudi nekih zanimivih resnic, se pa imenuje Secular Buddhism, ki na precej enostaven način razloži temelje budizma in jih tudi poveže z tem, kako to lahko preneseš v neke vsakdanje situacije oziroma težave. Film, ja, meni je tako zelo ljub film Perfect Days od Wima Wendersa. In to je mogoče edini film, ki sem ga letos pogledala. Jaz res gledam ful malo filmov in potem od njih tako mesec še razmišljam. Ja, prej si sicer rekla, da te lihka si na neki uspešni točki, a ne, potem pa ljudje sprašujejo, kaj naprej, ampak vseeno. Te bom vprašala za naprej, če imaš kakšne želje, plane, slike, če tudi bojo na koncu pol so drugače izpletle. Torej, nek cilj na osebni ravni oziroma 2 cilja na osebni ravni. Prvi je, da se odločimo, kjer bomo za neko nadaljno obdobje
preživeli čas za družino. Potem, da najdem terapijo, ki jo lahko na dolgi rok obiskujem in ki mi ustreza. Sicer pa upam, da bom nekega dni naredila svojo knjigo. To pa zelo navijam zate. Hvala. Kam bi usmerila ljudi, če želijo vedeti več o tebi in o tvojem delu? Spletna stran, Instagram. Ja, zelo dobrodošli na vseh kanalih, ki jih premorem. Spletna stran se imenuje imnotanna.com, ki sicer ni aktualizirana, ampak zelo dobrodošli. Tam najdete tudi mail in mi z veseljem lahko napišete, karkoli vas zanima. Na Instagramu se imenujem imnotanna na svojem osebnem profilu oziroma Anna Santel Andersen na svojem bolj profesionalnem profilu. In pa seveda v Atenah. Tako da, če se kdo odpravlja sem, me lahko rade volje kontaktirate, rada delim svoje kakršnekoli nasvete in najljubše točke. Lepo. A je še kaj tazga, kar bi ti želela podeliti ali pa še o čem spregovoriti, kar nisva? Ne, mislim, da ne. Rada bi rekla tebi še enkrat hvala za ta prostor, ki si ga ustvarila. In jaz mislim, da bi meni to v času mojih najnižjih točk res ogromno pomenilo, ker se mi zdi, da tudi da v Sloveniji ni bilo takrat ničesar, s čimer kjer bi lahko našla ne vem, mogoče isto misleče ljudi ali pa ljudi, ki grejo skozi iste tegobe. Tako da res hvala za to. Sicer pa upam, da ste vsi v redu in nežni in prijazni do sebe in drugih, da bo svet malo lepši. Ful, hvala tebi, Ana. Še to sem želela že prej komentirati, pa sem pozabila, ker si rekla, da v srednji šoli nisi poznala drugih, ki bi hodili na terapijo. Tudi jaz takrat ne, ker sem jaz imela antidepresive. Vem, da tudi nisem drugim takrat sploh govorila od tega. Zanimivo mi je pa to zdaj, da pomislim, siguran so bili ljudje okrog tudi takrat, ki so tudi imeli stiske, mogoče drugačne. In vedno mi je zanimivo to, koliko je škoda, da se od tega ne govori več, ker se mi zdi, da bi prej odkril in si pokazal, da v tem res nisi sam. Ampak 15 let nazaj ali pa 20 let nazaj so to bili drugi časi, kjer se je manj in manj odprto od tega govorila. Ne? V bistvu bi rada povedala še eno stvar ravno to temo, ki se zdaj omenila. Torej, da se od takrat ni govorilo o tem. Jaz se tudi spomnim, da veš, da na način, na katerega se je takrat govorilo, je bilo ne vem, nekdo pravi, da je depresiven, sigurno išče pozornost, ali pa nekdo se reže, išče pozornost. Meni se zdi res pomembno, da kakršnekoli take znake pri komu opazimo, da jih jemljemo resno in da to, da nekdo išče pozornost, da nikoli ne izhaja iz tega, da veš, da mu je sam dolg čas. Tudi če je sam dolg čas, pač da to je nek klic na pomoč in da se to jemlje resno in da to vsekakor ni nek hec. In jaz si tudi želim, da veš, ljudje med sabo take stvari bolje in prej opazimo, ampak tudi, da osebje na šolah, delovnem mestu, kjerkoli, da ima neko senzitivnost za to. Se strinjam. Res hvala tebi, da si bila pripravljena podeliti vse te svoje izkušnje in mnenje. Mene je bilo zelo lepo zvedeti še več o tebi in odpreti te teme, ki v enih so nam res, se mi zdi, da kakšne izkušnje skupne ali pa vzorci, k čemu so nagnjene in kako razmišljava. Tako da upam, da bo še komu osvetlil in se še kdo mogoče počuti manj osamljeno ali pa čudno v takem doživljanju. Najlepša hvala tebi še enkrat.
Hvala za tvoj čas in za poslušanje. Če bi z menoj želel oziroma želela podeliti kaj o današnji epizodi, mi lahko pišeš na Instagramu na profil Vida Igličar. Tam me lahko tudi spremljaš ali pa obiščeš mojo spletno stran www.vidaiglicar.com. Hvaležna bom tudi, če moje ustvarjanje podpreš tako, da se na podcast naročiš ali pa ga podeliš s svojimi bližnjimi. Lepo te vabim tudi k nakupu mojih knjig. Moja prva, ki ima naslov Naj ti povem svojo zgodbo in je spominski album namenjen starim staršem, da vanj zapišejo svojo zgodbo in spomine, je na voljo na spletni strani Grafenauer založbe na www.grafenauer.si. Mojo drugo, 100 dni za boljšo mene, ki je ustvarjena za vse, ki ste v iskanju boljšega počutja, in letos izdano knjigo Vse je v redu, pa lahko dobiš v vseh knjigarnah Mladinska knjiga in na spletni strani www.mk.si. Upam, da te svojo vsebino usmerim k sprejemanju in občutenju zaupanja ter hvaležnosti za vse dobro okoli nas. Upam, da te kdaj pomirim in ti pogled usmerim tja, kjer je lepo, kjer je smisel. Upam, da tvoje srce mirno bije, da dihaš počasi in globoko, da so tvoje misli danes umirjene in da si v redu.